Zaradi rumenih kartonov, tole je zdaj le priložnost. Banjak je imel težave in tole je žoga na koncu v mreži. Dolga žoga zaletela, pa Banjak takole nespretno, poigravanje, oduzeta žoga, Vizinger jo je oduzel, nevarno streljal. Tukaj išče te odpadke druge žoge, ima to v glavi dober diagonalni strel. Morda Vidmarju ni uspelo najboljše odbiti te žoge. Bila je zahteven, močno udarec, tukaj pa zamuja Šmes, seveda, ker...